Hrana je naše življenje, hrana je del človeške, univerzalne človeške kulture, hrana je seveda tudi ekonomsko sredstvo in je hkrati ne nazadnje seveda ne samo ekonomska dobrina, ampak tudi politično sredstvo. Ima tako zelo pomemben pomen za naše življenje, da je resnično izjemnega pomena tudi to, da se pogovarjamo o problemu zavržene hrane, da se skupaj potrudimo, da jo bo v Sloveniji in v svetu v prihodnje čim manj in da gojimo to kulturo zdravega prehranjevanja za zdravo družbo in pa zdravega odnosa do sočloveka, kajti zavržena hrana pomeni tudi nek nespoštljiv odnos do vseh tistih soljudi, ki seveda pa nimajo dovolj hrane ali nimajo dovolj zdrave hrane. In zato res cenim to in se zahvaljujem tudi, da ste danes tukaj, da bomo o tem lahko spregovorili. Torej, meni so moji sodelavci, predvsem tudi moj državni sekretar Tadej, pripravili neki podatkov. Mi vemo, da je trenutna vrednost odpadne hrane v svetu ocenjena kar na 400 milijard ameriških dolarjev na leto in da bo s povečevanjem prebivalstva in načinom življenja narasla lahko že v naslednjih 15 letih na 600 milijard ameriških dolarjev letno, kar je pravzaprav grozljiva številka, če pomislimo, in to dobro veste, kaj bi lahko z vsem tem naredili v dobro ljudi. Zdaj, izgube in zavržki hrane povzročajo izgube tudi v dohodkih, zmanjšujejo donosnost investicij, zavirajo ekonomski in socialni razvoj, predvsem pa je, bi rekel to, da imamo izgube in zavržke hrane, seveda tudi na nek način zelo pogosto, neetično, nemoralno, ne vedno morda, ampak zelo pogosto, tako da v tem smislu se mi zdi, da je treba tudi stalno o teh zadevah razpravljati. Vemo tudi, da zaradi odpadne hrane se letno na globalni ravni proizvede kar 7% vseh toplogrednih plinov ali 3,3 milijarde ton. In zato naj bi se do leta 2030 z zmanjšanjem izgub hrane, recimo za 20-50%, količina teh toplogrednih plinov zmanjšala kar za 1 milijardo ton, kar bi bil izjemen uspeh, če bo to uspešno. Zdaj seveda, eden od ključnih problemov, ki je povezan s to problematiko, poleg ekonomskega, socialnega, političnega, je seveda lakota. In to je tisto, kar je morda tudi najbolj boleče, kar se najbolj dotakne naših srca, ne, da pravzaprav s tem, ko s hrano bolj spoštljivo ravnamo, ko jo znamo tudi te njene presežke nameniti tistim, ki nimajo dovolj, preprečujemo, zmanjšujemo lakoto, hkrati pa seveda lahko na ta način širše s tem rešujemo socialno problematiko in povečamo učinkovito rabo virov. Naj povem, da kot veste tudi verjetno sami, da 805 milijonov ljudi v državah z nizkimi ali srednjimi prihodki vsak dan trpi lakoto. In vemo, da so tudi pomankanje hrane pa tudi vode, kar je poseben problem, vse pogostejši vzroki za migracije. In znanstveniki, kolikor se spomnim z podnebnega vrha v Parizu, napovedujejo, da če ne bomo zaustavili teh ekoloških sprememb, tudi za tem človeškim faktorjem povzročenih, bomo imeli v prihodnjih desetletjih stotine tisoče ekoloških beguncev, vsaj iz Afrike in iz drugih delov sveta tudi zagotovo. Tako da to kaže, kako je svet prepleten, povezan in kako pravzaprav vsak delček pripomore k boljši ali slabši celoti. In jaz upam, da je ta današnji sestanek, srečanje, posvet eno nadaljevanje zgodbe, ne gre za začetek, vem, da na tem že intenzivno delate, si prizadevate, ampak nadaljevanje zgodbe, ki bo pripeljalo do tega, da bomo v svetu zmanjšali te izgube in zavržke hrane in uspeli pomagati ljudem in človeštvu. Zdaj v deklaraciji za Slovenijo brez zavržene hrane, ki je rezultat nacionalne kampanje, so njeni avtori, bom rekel, predstavniki nevladne organizacije Ekologi brez meja upozorili, da se v Sloveniji poleg za gospodarsko, finančno in socialno krizo dejansko soočamo tudi s krizo zavržene hrane. Do ljudi ne pride 100 in več tisoč ton zanje pridelane hrane.
Po ocenah statističnega urada je v Sloveniji leta 2013 v celotni prehranski verigi nastalo kar 149 tisoč ton odpadne hrane, kar je 72 kg odpadne hrane na prebivalca. To je resnično zelo zgovoren, jaz bi rekel, zaskrbljujoč in tudi žalosten podatek. Problem zavržene hrane je seveda naš skupni problem, ne samo tu prisotnih, ampak problem kmetov, predelovalcev, trgovcev, gostincev, potrošnikov, seveda vsakogar od nas kot človeka, zato ga moramo in ga lahko rešimo samo v medsebojnem sodelovanju. Ukrepati moramo seveda v celotni prehranski verigi, prizadevati si moramo za izobraževanje, ozaveščanje, predvsem pa, kar je zelo pomembno, delovati preprečevalno, se pravi preventivno, bolj kot seveda prepozno, ko samo še rešujemo že nastali problem. Strinjam se s predlogi strokovne javnosti, da je potreba v Sloveniji, da je potrebno v Sloveniji vzpostaviti novo hierarhijo ukrepov preprečevanja in zmanjševanja količin zavržene hrane, kjer bo na prvem mestu preprečevanje nastajanja zavržene hrane, na drugem mestu uporaba viškov hrane za ljudi, to se mi zdi izjemno pomembno, ker to je neka realnost, ki jo lahko veliko bolje obvladujemo, tako kot prva, ampak tudi ta je izjemno pomembna. Potem seveda tretjič gre za možnost preuporabe hrane v industriji za krmo živali, kar je prav tako ena od še vedno dobrih rešitev. Na četrtem mestu je kompostiranje in na zadnjem mestu pa seveda ostane tisti najmanj zaželen postopek, to je odstranjevanje hrane, tako da upam, da bodo ti prvi, ki sem jih navedel, postopki, te pristopi, se čim bolj širili med nami in bodo uspešni. Naj omenim, da seveda zelo spoštujem delovanje humanitarnih organizacij, Caritas, Rdeči križ Slovenije, Lions Club, Slovenska filantropija, Slovenska banka hrane in verjetno še mnogi drugi, ki ste na ta način aktivni, pa tudi individualno. Skratka, vse te moram pohvaliti in se vam res iskreno zahvaliti, ker se že več let trudite, da uspešno razdeljujete viške hrane. In to v sodelovanju s trgovskimi hišami in obrati javnih in zasebnih kuhinj. Ko to seveda počnete, s tem pomagate socialno šibkim in mislim, da je to izjemnega pomena. Naj še omenim navdihujoč podatek, da je organizacija Food for Life Global v sodelovanju z restauracijo Radža Govinda, če sem pravilno prebral, v zadnjih 7 letih v Ljubljani pripravila in razdelila preko 75 tisoč brezplačnih obrokov socialno šibkim posameznikom in družinam. To je samo en primer, s tem ne želim zanikati druge dobre primere, skratka en primer dobre prakse in res tudi tukaj se iskreno zahvaljujem za to dejavnost. Ne končam na ta način. Vprašajmo se pravzaprav, zakaj smo tukaj, zakaj sem tudi sam danes tukaj. Mene osebno že več let tudi muči ta problem te zavržene hrane. Tudi sam se trudim pri sebi in kolikor moram doma, seveda pri otrocih in drugod, da spodbujam neko kulturo, da se hrana seveda ne zavrže, če ni skratka druge res poti. In mislim, da do tega smo vsi zavezani moralno. Gre pravzaprav primarno za moralno obveznost, kot sem rekel, hrana je življenje, hrana je sočlovek, bitje, ki ga ta hrana uživlja in vemo sami, da v svetu, kjer toliko ljudi umira zaradi lakote ali pa trpi zaradi lakote, je popolnoma res nesprejemljivo, da ne bi naredili vse, da bi to moralo ali pa to etiko na splošni ravni še naprej spodbujali. Zato se vam zahvaljujem še enkrat za to, kar je bilo doslej narejenega, predvsem pa to, da ste danes tukaj. Tukaj z nami, skupaj z vlado, z ministrico in njeno skupino, z našim državnim sekretarjem, ki v imenu mojega kabineta tudi bo tukaj zadevo koordiniral, da nam pomagate. Pomagate Slovencem in pomagate vladi, da skupaj najdemo najboljše rešitve, tiste, ki so še možne, da nadgradimo te dosedanje ukrepe. Torej, da se naredi nek akcijski načrt, ki bo realističen, tudi če bo nekoliko vizionarski, da bo v njem vsaj neka mera tistega, kar lahko že jutri po jutrišnjem prevedemo v neko delovanje, predvsem pa tudi, da prijete do nekih
ugotovitev, ki nam bodo pomagale, če bo treba tudi spremeniti zakonodajo in na vladni strani, na strani politike, izvesti neke ukrepe, da bomo lahko te viške hrane, to bi rekel, zavrženo ali izgubljeno hrano pravzaprav pretvorili v nekaj dobrega za vse tiste, ki hrano potrebujejo, pa tudi za celo družbo. Tako da, prosim, naredite vse, kar morate skupaj z nami, z vlado, da pridemo do nekih rešitev. Jaz vam zagotavljam, da se bo maksimalno potrudil, da bomo tiste rešitve, ki bodo operativne, torej ne preveč še vizionarske, skušali čim prej udejanjati, da pa bomo hkrati tudi na strani vlade, če nam boste dali neke dobre nastavke za to, začeli še bolj intenzivno promovirati to, da je hrana dobrina vseh nas in da se moramo prizadevati, da ne bo izgubljena ali zavržena. Tako da s tem končujem ta uvodni nagovor, vam želim uspešno delo. En krajši čas bom še tu z vami, ker ni toliko, da pokažem eno še dodatno spoštovanje. Žal imam po ob 9. uri, to je bilo že precej prej napovedano, tudi en zelo pomemben sestanek, ki ga celo vodim in ne morem drugače, kot da vas prepustim ministrici in pa državnemu sekretarju. Hvala lepa. Hvala lepa, predsednik. In kot rečeno, v nadaljevanju prosim za predstavitev dela ministrstva za okolje in prostor na področju zavržene hrane ministrico gospo Ireno Majcen. Izvolite. Hvala. Spoštovani predsednik vlade, dr. Miro Cerar, spoštovane gospe in gospodje. Za Slovenijo brez zavržene hrane. Kako naprej? Na ministrstvu za okolje in prostor se sistemsko ukvarjamo z področjem odpadkov. Seveda pa sem sodi tudi tematika biološko razgradljivih odpadkov oziroma zavržene hrane. Ne bi posebej razpravljala o tem, da se mi ukvarjamo z velikimi količinami zavržene hrane, medtem ko je vsak sedmi prebivalec zemlje lačen. To je nesprejemljivo dejstvo. Lahko pa povem, da pri urejanju področja odpadkov napore vlagamo v treh smereh. Preprečevanje nastajanja odpadkov, spodbujanje rabe odpadkov kot vir surovin ter zmanjšanje odlaganja odpadkov. Ta namen smo konec decembra v javno razpravo posredovali osnutek programa ravnanja z odpadki in program preprečevanja odpadkov, kjer je posebna pozornost namenjena prav problematiki preprečevanja nastajanja odpadne hrane. Dolgoročni cilj svežnja ukrepov, ki smo ga pripravili, je preprečevanje obsega zavrženih živil v Sloveniji, pri čemer smo upoštevali vse akterje, od proizvodnje preko potrošnje do družbe. Ciljne skupine za izvajanje ukrepov preprečevanja nastajanja odpadne hrane pa so proizvodnja živil, industrija, trgovina, obrt, socialne ustanove, velike kuhinje in gostinstvo, gospodinstva ter javna uprava. Stanje na področju zavržene hrane, kot kažejo podatki, je spodbudno, pravzaprav na vseh segmentih. Količina nastale odpadne hrane se je v obdobju od leta 2008 do 2013 v Sloveniji zmanjšala za 63%. Kot je omenil že predsednik vlade, je sedaj v letu 2013 povprečno 72 kg odpadne hrane na prebivalca, medtem ko je bila ta količina še v letu 2008 197 kg na prebivalca. Torej smo v tem programu Slovenci uspešni, medtem ko je povprečje Evropske unije 123 kg na prebivalca. Prav tako se je delež odpadne hrane in sicer odložene v obdobju od leta 2008 do 2013 zmanjšal in sicer iz 74% na 23%. Prav tako je delež reciklirane odpadne hrane od vse nastale odpadne hrane povečal za 24%. V letu 2014 je znašal 30%.
z recikliranjem, ki zajema seveda tudi kompostiranje, je bilo v letu 2013 predelanih okoli 44 tisoč ton odpadne hrane oziroma dvakrat več kot v letu 2008. V letu 2013 je bilo proizvedeno približno 55 kg kuhinskih odpadkov na prebivalca. To pomeni, da je štiričlanska družina vsak dan zavrgla nekaj več kot pol kilograma hrane. Največ kuhinskih odpadkov, in sicer 68%, je nastalo v gospodinstvih. 18% v šolah, restauracijah, bolnišnicah in domovih za ostarele, 14% kuhinskih odpadkov pa je nastalo v drugih dejavnostih. Trendi so spodbudni, napore pa moramo še stopnjevati. Tako so konkretni ukrepi preprečevanja nastajanja odpadkov po posameznih ciljnih skupinah naslednji. Pri sami kmetijski proizvodnji treba je zmanjšati uporabo fitofarmacevtskih sredstev, gnojil, zmanjšati rabo kmetijske folije oziroma spodbujati uporabo folije, ki se kompostira neposredno na polju, na njivah, sodobne metode skladiščanja ter pakiranja in pa uporabo lokalnih kmetijskih proizvodov v javnih ustanovah, kar se tudi že ponekod uspešno izvaja. Na poti do živilsko-predelovalne industrije ter trgovine je treba skrbeti za ustrezen transport, skladiščenje in pakiranje. In če vemo, da se živilom v povprečju rokuje 33-krat, preden pride do potrošnika, se zavemo tudi velikega manevrskega prostora za izboljšave. V trgovini viški nastajajo predvsem zaradi pričakovanja potrošnikov po sveži in raznoliki naboru prehrambenih izdelkov. Pomemben delež se pridela na račun neustreznega načrtovanja dobave in prodaje ter rokovanja z njimi. Konkretni ukrepi pa so promocija proizvodov pred iztekom datumov, zagotavljanje bank hrane pri izdelkih pred iztekom datuma uporabe, pametne rešitve za spremljanje dinamike prodaje, ki omogoča prilagajanje ponudb za potrošnike, promocija proizvodov, ki imajo napake na embalaži, na primer zares raztrgane nalepke, praske, ki ne vplivajo na kakovost hrane, zmanjšanje časa skladiščanja izdelkov in shranjevanje s promocijo naročil online, spreminjanje velikosti embalaže, da se omogoči prilagoditev glede na velikost gospodinstva in pa trgovanje z lokalnimi proizvodi, zmanjšanje prevoza hrana in pa zmanjšanje izgub hrane. Pri pakiranju. Poškodbe na pakiranju pripeljajo do nastajanja odpadkov hrane ustrezne kakovosti. Na srečo poznamo veliko dobrih praks ponovne uporabe tovrstnih živil. Pri gostinstvu, tudi na delovnem mestu, v šolah, bolnišnicah, izobraževanje na področju preprečevanja nastajanja odpadne hrane, uvajanje različne velikosti obrokov, spremljanje količine nastalih odpadkov, da bi optimizirali nakup, spodbujanje lokalnih in sezonskih proizvodov, izbiranje menija v primeru skupin, da se ljudem v stiski ponudi neporabljeno kakovostno hrano. In v gospodinstvih tu nastaja največji delež odpadne hrane. 42%. Vzroki so zelo raznoliki. Nepozornost, neprimerno shranjevanje, pomanjkanje ozaveščenosti in podobno. Zaradi tega smo na Ministrstvu za okolje in prostor že v letu 2010 začeli z akcijami za zmanjševanje količin odpadkov, ključno z odpadno hrano. V ta namen je bil organiziran posvet za ozaveščanje javnosti in predstavnike medijev, da so pričeli pisati o tem, da lahko vsak posameznik zmanjša količino odpadkov, tudi odpadne hrane, če ob vsakem nakupu pomislimo, koliko izdelkov ali njihovih delov postane odpadek. V sodelovanju z Univerzo v Mariboru smo opravili anketo o problematiki zavržene hrane v Sloveniji. Pripravljeni so bili tudi konkretni napotki, kako naj gospodinstva zmanjšajo količino živilskih odpadkov, prihranijo denar
in varujejo okolje. In če povzamem, pri proizvodni in potrošni hrane se vedno nekaj hrane tudi zavrže. Vendar temu nastajanju odpadne hrane se ne moremo povsem ogniti, lahko pa vsak izmed nas prispeva k temu, da bo zavržene hrane čim manj. In ena od teh možnosti je tudi, da začnemo vsi, torej ob seveda pogojih, ki jih imamo, hrano pridelovati. Namreč tisto hrano, ki jo sami pridelamo, tudi najvišje cenimo. Torej, naredimo kako naprej, poskrbimo, da bo zavržene hrane v Sloveniji čim manj. Hvala. Hvala lepa, gospa ministrica. Sedaj nadaljujemo z vsebinskimi predstavitvami prispevkov. Kot imate na programu tudi navedeno, najprej predstavnikov pobudnikov posveta. Besedo dajem gospe Urški Zgojznik, Ekologi brez meja. Izvolite, na tem mestu upravičujem tudi predsednika vlade, tako da Urša, izvoli. Hvala še enkrat, pa nasvidenje, uspešno. Ja, hvala za besedo. Naša nevladna organizacija, Društvo Ekologi brez meja, je nekako pred 3-4 leti začela komunicirati oziroma iskati razloge, ki so krivi, da imamo zavržene hrane toliko. Preko projekta Volk, sit, koza, cela, ime ni naključno, ker menimo, da z reševanjem te problematike rešujemo več stvari. Projekt je bil podprt z norveškim mehanizmom. Smo začeli iskati načine, kako ta problem reševati. Torej, podatki iz leta 2011, s katerimi smo takrat začeli, so govorili o številkah, torej 82 kg zavržene hrane na prebivalca. Nismo si pa znali zelo dobro razložiti, zakaj, od kje so te številke, kako smo jih pridobili, v katerem delu, se pravi, katera so tista področja, kjer nastaja največ zavržene hrane. In ti podatki so nam dali nekaj izhodišča. Menili smo, da na proizvodnjo in živilsko industrijo, to so toliko tečeni in regulirani procesi, kot nevladna organizacija težko posegamo in spreminjamo, zato smo se omejili bolj na gospodinstva. 25% hrane bi ne nastalo tu. Kar pomeni, delo z gospodinstvi je vsekakor teže kot delo z proizvodnimi ali pa industrijskimi obrati. Zato smo preko nacionalne kampanje v letih 2014 in 2015 izvedli več aktivnosti, ki so nam dali neke boljše rezultate. Bile so pa te aktivnosti med prvimi, spravi poleg aktivnosti ministrstva in pa nekaterih drugih manjših pobud, tisti podatki, na katerih lahko gradimo naprej. Preko kar obširne ankete smo prvič dobili ogromen odziv prebivalcev, kar pomeni, da želja v prostoru po reševanju te problematike obstaja. Hkrati pa zelo konkretne rezultate. Kljub temu, da ta anketa ni bila zelo profesionalno narejena, se pravi na nivoju resne raziskave, je preko 933 v celoti rešenih anket dalo kar pomembne rezultate ali pa ne vem, nekaj izhodišča za delo naprej. Tudi to recimo, da petino gospodinstv zavrže več kot četrt kilograma hrane na dan. Preko komunikacijskih aktivnosti pa preko izračunov se dajo tu, če si lahko ustvarite eno sliko, koliko je tega te hrane, zelo nazorno dobimo tudi torej slikovni pregled. V nadaljevanju smo se tudi povezali s šolami in vrtci, kot nekimi javnimi institucijami. S pomočjo partnerjev v projektu smo naredili pilotne preglede, ki so dali tudi pomembne rezultate. Torej tam, kjer se večino časa nevladne organizacije ukvarjamo z reševanjem socialne problematike, imamo na drugi strani velike količine zavržene hrane. In to je precej kontradiktoren podatek. Pripravili smo pa tudi vrsto orodij, ki vsakemu posamezniku oziroma gospodinstvu pomaga pri soočenju s tem problemom.
Bil je en, oziroma je še na voljo spletni tedenski dnevnik beleženja zavržene hrane, potem vrsto drugih ukrepov ali pa orodij kot nekaj zelo običajnega, ki poznamo vsi nakupovalni listek, pa se nam zdi v teh časih kar mal smešno ga uporabljati. Seveda je treba dodati, da se ga je treba potem držati v trgovini. Ampak kot največji, najbolj pomemben rezultat je pa bil velik medijski odziv. Skupaj z vsemi vami, ki ste tu sodelovali, mislimo, da se je ta tema nekako v medijih tudi prijela, da se o tem danes govori, pred leti pa se pač še ni. Ob tem pa smo v bistvu detektirali tudi neke izkazane potrebe z vsemi vami akterji, torej da obstaja potreba po komunikaciji in obveščanju, torej izmenjavi izkušenj med vsemi nami, potem po okrepljenem izobraževanju, kako se lotevati te problematike in resnejših raziskavah, hkrati tudi po pridobivanju ustreznih in kvalitetnih podatkov, ker konec koncev z nekaterimi številkami lahko operiramo, ampak nam manjkajo resni drugi podatki, s katerimi lahko potem iščemo in spremljamo trende. Pomembno pa je tudi ukrepanje na vseh nivojih, torej izključujoče je, da se na nek način dolžnosti in krivde podajajo sem in tja, torej kot je že rekel predsednik vlade, na celotni prehranski verigi je potrebno delati. Ob tem pa je seveda nujno sodelovanje, torej ne moramo izključevati enega dela. Verjetno boste pa sami se strinjali, da ob tem je potrebno najti nekega koordinatorja, najti povezovalno telo, ki bo to koordiniral, ker sicer se stvari prehitro peljejo vsaka svoja pot ali pa se nič ne dogaja. Zato predlagamo kot rezultat našega dela ali pa kot neko izhodišče te naše okrogle mize danes enotno zavezo. Mi bomo rekli pač deklaracija, ki zajema novo hierarhijo ravnanja z odpadno hrano. Torej poznamo hierarhijo ravnanja z odpadki, ampak pri ravnanju z odpadno hrano se je smiselno bolj konkretno nasloniti. Kaj so pa tisti ukrepi zmanjševanja ali pa kaj so tisti ukrepi po uporabe te hrane, kar konkretno na področju zavržene hrane pomeni novi izdelki v prehrambeni industriji ali pa krma živali. Deklaracija torej predlaga več teh prostovoljnih zavez, več tega povezovanja, spet v celotni prehranski verigi, ne samo na koncu, ko se pogovarjamo o razdeljevanju viškov hrane, več izobraževanja in obveščanja. Pri tem imamo v mislih predvsem spet javne ustanove, spodbujanje novih inovativnih rešitev, nekaj teh je že nastalo tudi v naši državi, ki postajajo celo mednarodno znane. Podpora zoper prehranske izgube v državah v razvoju, tukaj seveda ne moremo, mimo tega, da je pridelava hrane v današnjih časih globalna, ne več toliko lokalna, in pa proaktivno javno delovanje. Torej, tema se ne more zapreti, ampak treba je iti v smeri akcijskega načrta naprej. Tudi to današnje sodelovanje je v bistvu izhodišče tega, kaj bomo v nadaljevanju počeli. Torej, zbrati neke nabor nekih ukrepov, ki jih predlagamo vsi mi, vsaki svojega področja in to peljati naprej v okviru nekega novega dokumenta oziroma zaveze. Hvala. Hvala lepa, Urša. Besedo dajem gospodu Albinu Kevcu, platforma Sloga. Najlepša hvala. Lep pozdrav gospe ministrici, gospodu državnemu sekretarju, vsem prisotnim, predstavnikom vlade, civilne družbe, gospodarstva, pridelovalcev, skratka vseh tistih, ki ste se danes tukaj zbrali. Urša je že na nek način omenila, da ta tema relativno presega seveda samo vprašanje samo preskrbe, lokalne proizvodnje, lokalne trgovine in tako naprej. Namreč vprašanje lakote ni odpravljeno v tem svetu. Tako posredno se tudi srečujemo se srečujemo že par mesecev z posledico pomankanja v določenih predeljih sveta, ki ljudi potiskajo v odhod iz domačega kraja in iskanje sreče, ali kot smo včasih rekli za trebuhom, za kruhom, v kraje relativne blaginje. Tako da se nam zdi izjemno pomembno, da v to razpravo upletemo tudi vprašanje
prehranske pravičnosti na globalni ravni. Inštrument, ki ga pa Slovenija na tem področju ima, je pa mednarodno razvojno sodelovanje oziroma uradna razvojna pomoč. Kot je bilo že rečeno, veliko podatkov obstaja, v zadnjih letih smo na globalni ravni in pa seveda tudi v nekaterih državah, tudi pri nas, veliko pozornosti posvetili opisu problema in ugotavljanju, kolikšne so njegove dimenzije. In po podatkih Svetovne organizacije za hrano izgubimo 1,3 milijarde ton hrane na leto, da je vrednost teh izgub v razvitih državah 680 milijard dolarjev, v državah v razvoju 310 milijard, da gre in tako pri enih kot pri drugih za podobne količine prehranskih izgub, ki je skupaj 1,3 milijarde ton. Ampak to pomeni, da je pa, če pogledamo število prebivalcev, seveda precejšna teža na državah, v razvitih državah. V razvitih državah pa zavržemo tudi toliko hrane, koliko znaša neto proizvodne hrane v subsaharski Afriki, približno 230 milijonov ton. Kar pomeni z drugimi besedami, da en cel predel, ki je že tako in tako prizadet z okoljskimi in gospodarskimi razmerami, v katerih poskuša preživeti, političnimi nestabilnostmi, hkrati pa tudi z tem, kar je predsednik vlade omenil, z tem, kar so prvi vidni znaki spreminjanja podnebja na globalni ravni. Subsaharska Afrika je ena tisti, ki je v tem trenutku najbolj prizadeta, kar pomeni, da je, če govorimo o migracijah, tam potencijal migrantov oziroma ljudi, ki bodo bežali pred temi posledicami, seveda izjemen. Zato nas ne sme začuditi dejstvo, da smo z novimi cilji trajnostnega razvoja na globalni ravni, ki smo jih sprejeli in se je Slovenija tudi zavezala, da bomo prepolovili količino živilskih odpadkov do leta 2030. Zdaj, tisti, ki to problematiko spremljate, poznate verjetno bolečino marsikoga v Evropi, da je Junckerjeva komisija pred več kot letom dni umaknila predlog spremembe direktive, ki je določala nove cilje na evropski ravni, predvsem zaradi cilja, ki ga je Potočnikova ekipa takrat uglasila skoraj da z vsemi akterji, od industrije do civilne družbe, da je Junckerjeva komisija to popolnoma neutemeljeno, po mojem prepričanju, globokem in pod pritiskom različnih lobijev umaknila in po enem letu se sklicala, namesto da bi določila zavezujoč cilj za evropske članice, se sklicala na ta relativno nezavezujoč cilj na globalni ravni, da bomo prepolovili količino živilskih odpadkov do leta 2030. To je seveda moralna zaveza, ni pravna, ne nosi za seboj nobenih posledic, če Slovenija tega ne bo izpeljala, nas ne bo nihče šeška oporiti. Ampak po drugi strani, če si zamislimo to, da smo se pred 10 leti zavezali, da bomo za uradno razvojno pomoč namenili 0,33% bruto domačega proizvoda do lani, dosegli smo pa le tretjino, to veliko pove o naši kredibilnosti, o naši verodostojnosti, o teži naše besede. Mislim, da je to nam vsem jasno. In ta teža te besede je tudi dana v primeru cilja trajnostnega razvoja, ki govori o prepolovitvi količin živilskih odpadkov do leta 2030 in moralno gledano ima isto zavezo, kot pa če bi jo imeli zapisano v direktivi. Je pa res, da pravniki korporativnega sveta verjetno lahko sedaj poskušajo vplivati na naše odločitve na drugačen način. Hkrati ne smemo tudi iti mimo tega, da po raziskavi Eurobarometra je Slovenija le ena od petih držav, kjer več kot petina, se pravi vsak peti, anketiranec meni, da bi morali povečati razvojno pomoč še bolj, kot je že bilo obljubljeno, kar je dober znak. Se pravi, naše prebivalstvo, državljani razumejo pomen uradne razvojne pomoči, ki seveda vsebuje ne samo to, da pomagamo, ampak da dajemo na razpolago svoj trg, da spodbujamo prenos
rešitev, patentov, tehnologij v države v razvoju. Možnosti, ki jih imamo pri tem, so seveda velike, potrebujemo pa oboje hkrati. Potrebujemo od spodaj na vzgor in potrebujemo od zgore na vzdol. In današnji posvet, mislim, da je en čudovit primer ravno tega, ko smo vladni agenti in nevladni agenti uspeli oblikovati neko skupno agendo z željo po tem, da zaščitimo skupno dobro. Možnost je, da zavežemo vse deležnike, da prispevamo svoj delež za to skupno dobro in pa tisto, kar moramo je, da glede na to, da smo v eni fazi nastajanja strategije razvoja Slovenije, da okrepimo stopnjo skladnosti politik za razvoj, hkrati za to razvojno strategijo, s tem, da jih moramo podkrepiti z institucionalnimi spremembami, s katerimi bomo lahko te ukrepe, ki so pred nami, sploh izvedli. Trije koraki, vse, kar se tiče prehranske pravičnosti in pa mednarodnega razvojnega sodelovanja, da se to vključi med prioritete uradne razvojne pomoči, da se okrepi znanstveno, tehnično in gospodarsko sodelovanje z izbranimi afriškimi državami oziroma da določimo prednostna območja v Afriki za področje pridelave in predelave hrane in pa seveda, da povečamo sredstva za uradno razvojno pomoč skladno zavezo na 0,33% bruto domačega proizvoda na letni ravni. In če to zaokrožim, tisto, kar problem poznamo, najbolje ga poznajo akterji, katerih racionalne dejavnosti od v pridelavi, predelavi, trgovini, logistiki se s tem problemom ukvarjajo. Poznamo na strani odstranjevanja, se pravi, da v tem trenutku v Sloveniji veliko zavržene hrane konča v bioplinarnah, manj v kompostarnah in da lahko na ta način seveda prispevamo tudi zmanjševanju cilje emisij toplogrednih plinov in tako naprej. Kar pomeni, da moramo na tem področju tudi z temi ukrepi in z tem današnjim posvetom začeti izgradnjo povezovanja deležnikov, zato da bomo na koncu, ko bomo prišli leto 2030, se spomnili leta 2016 januarja na Gregorčičevi 27, kjer smo rekli, da smo dodali še eno opeko k temu, k tej zgradbi zmanjševanja količin zavržene hrane v Republiki Sloveniji. Hvala. Alvin, najlepša hvala. Besedo dajem Mateju Poljanšku iz organizacije Food for Life Europe. Lep pozdrav. Jaz bi najprej se zahvalil za Urši in Albinu za zadeve, ki so se začele približno pred letom dni in potem, ko smo v oktobru letos pripeljali tako imenovani Food Surplus Entrepreneurship Network v Slovenijo oziroma stičišče viškov hrane oziroma to je eden izmed sedmih hubov v Evropi in bom imel bi hkrati ob tem pozdravil vse udeležence strani Jurisa de Polona iz predsednika networka, ki se danes na žalost ni mogel udeležiti posveta drugih obveznosti in ta predstavitev je, ki jo vidite na PowerPointu, je z njegove strani. Hkrati pa predstavljam tudi Food for Life Global, organizacijo, ki ima 40-letno tradicijo in pač kot je že bilo omenjeno, poprej, mi v Sloveniji smo do zdaj recimo od leta 2008 razdelili 40 ton hrane, viškov hrane z sodelovanjem z restauracijo Rade Govinda, samo iz tiste hrane, ki je zvečer drugače restauracija bi vrla stran. Zabrav, z enim takim lepim, mehnim primerom dobrih praks smo nekaj tazga mehnega naredili v Ljubljani in okolici. Drugače pa Food for Life Global je organizacija, ki razdeli 2 milijona obrokov hrane na dan po celem svetu in imamo približno 200 organizacij v 60 državah sveta in je to lahko izvrstna priložnost v sodelovanju z Food Surplus Entrepreneurship Hubom, da te izmenjave dobrih praks iz Slovenije potujejo v tujino, kot tudi iz tujine v Slovenijo, se pravi od Amsterdama do Pariza, Osla, Berlina, Bruslja, kjer so te hubi, se lahko te povezave med sebojno izmenjujejo. Se pravi, mi že delujemo na dveh projektih, Erasmus Plus in pa Horizon 2020. Eno iz teh projektov je Refresh,
drug projekt je European Food Fusion. In eden izmed teh projektov bo rezultat tudi tako imenovana mobilna aplikacija za Futsar Plus. To je aplikacija, ki bomo že pripravljamo tudi Smart Futuristic, slovenskim podjetjem, ki je tudi član stičišča viškov hrane. In to je neka želja, da se potem na lokalni ravni povežemo z, ali so to pridelovalci hrane, ali so to supermarketi, tako kot recimo že v Sloveniji delujejo, mislim, da Lionsi, različne druge organizacije, podstrehce in tako naprej, ki te hrano recimo iz supermarketov potem dajo s pomočjo prostovoljcem osebam, ki jih potrebujejo. Ne. Se pravi, ta želja je, da se taka mobilna aplikacija oziroma različne druge novejše tehnologije uporabi za to, da praktično najdemo neke nove rešitve. Mogoče še na kratko, v smislu Futsar Plus Entrepreneurship Networka, ta želja je, da se podjetniki povezujejo z nevladnim sektorjem, s socialno podjetništvo postavi na lokalnih ravneh oziroma mednarodnih ravneh, se te stvari povezujejo v nekih kvalitetnih rešitvah. V kasnejšem po obdomoru imamo dva kratka videa, če boste želeli si pogledati, sicer mislim, da zvoka ni, ampak dva take zanimive zadeve. Disco Soup je projekt, ki so ga začeli v Franciji in se dobijo mladi, DJ je tam, tako kot bi tle recimo, ne vem, na Prešercu naredili, ne, DJ-ja pa dva šotora, pa vso hrano, recimo, ne vem, tisoč kilogramov hrane, ko iz tržance prinesemo, ko bi druga stran vrgli, pa naredimo recimo neko mineštro ali pa sadne šejke in se potem to recimo na kak način pokaže ljudem, mladim predvsem, da se ta hrana lahko uporabi za neki tudi, da je rabimo sam stran vršt. Ne. To je recimo Disco Soup projekt, Feeding the 5000 je pa projekt, ki se začel leta 2009 z Food for Life-om in pa Feedback Global, in je prerastel celo gibanje. In to bomo tudi kasneje predstavil, pač tisti, ki boste želeli. Mogoče sam v tem intermecu, sama pogostitev današnja je tudi v temi Futsar Plusa, pripravljena na strani Food for Life in pa Surf inštituta in bo je narejena večina iz viškov hrane. Se pravi, ni je taka, je pa dobra, ne? Ni tako, da bi zdaj pa zdravo. Pa ekološko, pa slovensko. A je tako? Ja. Tako da, kar se tega tiče, zdaj, da ne bom predolg, ker vem, da imam samo 5 minut, Urša, ne, pa ne, bom rajši krajši, pa pol kasnejše naprej, bi samo mogoče na kratko dodal našo željo oziroma željo stičišča viškov hrane, ko smo pač te stičiške začeli, da se pač vsi povezujemo, da se pač povežemo od ministrstev, vladnih služb, nevladnih organizacij, podjetnikov, humanitarnih organizacij, lokalnih skupnosti, pa čisto normalnih mladih državljanov, starejših, na različne načine, ker ta zadeva ima lahko zelo lep učinek v Sloveniji, ne? Kot tudi v Evropi in nasploh. Če sam razmislimo, da trenutno se 40% hrane stran vrže, 17% te je tiste, ki moramo pač nujno stran vršiti, ne? Ko pač odrežeš kaj pa tiste, ki gre smeti. Ampak če bi samo to malo zmanjševali, ne? Kaj bi lahko recimo res dosegli skupaj. Ne? In skozi to inicijativo bi se še enkrat zahvalil tako vladnemu kabinetu, ministrstvom, ekologom brez meja in pa slogi platformi za to, ko smo skupaj zaštartali z vsemi ostalimi organizacijami, da res nekaj pokrenemo, da se skozi različne iniciative, skozi naslednjih nekaj let te stvari, da imajo neke rezultate, ki jih lahko tudi pač oprimemo, da lahko rečemo, aha, zdaj smo pa na ta način nahranili toliko pa toliko ljudi v Sloveniji oziroma smo rešili toliko pa toliko hrane. Hvala lepa, Matej. Kot rečeno, nadaljujemo z naslednjim sklopom. Mi smo ga poimenovali predstavniki lokalnih in državnih inštitucij. K besedi vabim magistra Sašo Dragar, glavno inšpektorico na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Kot smo vam tudi v pripravah na današnji posvet povedali, bi vas prosil, da se predavatelji omejite na 5 minut,
Midva z Uršo bomo to tudi pridno merila in tam približnih 30 sekund pred potekom časa vas bomo poskušala kar se da diskretno na to tudi upozoriti. Predvsem v želji, no, da bi današnji posvet tekel kar se da učinkovito. Nekje okoli 12:30, 15 do 11 ure bomo naredili pa prvi premor, ker bo tudi ponujena tista pogostitev, o kateri je Matej pred kratkim tudi govoril. Tako da, gospa Saša Dragar, izvolite. Ja, hvala lepa za besedo. Lep pozdrav, gospa ministrica za okolje in prostor, gospod državni sekretar in vse predstavnike nevladnih, civilnih in humanitarnih organizacij prav lepo pozdravljam na tem današnjem posvetu. Torej, na eni strani bi rekla tako v svetovnem prostoru, tako kot tudi v evropskem in Sloveniji, se srečujemo strani z ogromnimi količinami hrane, ki se zavrže in prestane pač med biološkimi odpadki. Po drugi strani pa seveda imamo tudi ogromno število lačnih ljudi, tudi pri nas. To je realno dejstvo in v bistvu naslov brez zavržene hrane v Republiki Sloveniji je seveda mogoče postaviti v nek realni okvir, ki ga bom razložila tudi v nadaljevanju. Sicer pravno gledano gre za področje, kjer se prepleta tako kmetijska in živilska zakonodaja, socialna in okoljska, pa verjetno bi lahko našli še kakšno. S kmetijsko in živilsko bi začela, kajti hrana se pravzaprav prideluje, nastaja, se predeluje v primarni proizvodnji in potem naprej po verigi v fazi predelave in na koncu seveda pristane v prometu in pri potrošniku, se pravi pri slehernem izmed nas. Zato je seveda potrebno upoštevati tako živilsko zakonodajo, kakor tudi kmetijsko. In glede na to, da je pravzaprav hrana pravica vsakogar, lahko najdemo tudi v hierarhično najvišjem pravnem aktu, to je v 34. členu naše slovenske ustave, zapisano pravico do človekove osebnosti in dostojanstva. In torej to, da nihče ne bi bil lačen oziroma na drugi strani seveda, da ne bi bilo lakote, je del človekovega dostojanstva. Torej pri hrani moramo upoštevati tako moralno-etične, socialne, humane, ekonomske, pa seveda tudi okoljske vidike, ki smo jih danes že praktično vse slišali naštete. Zdaj po podatkih okoljskih organizacij se kar polovica pripravljene hrane zavrže, torej pristane med odpadki in kar je najbolj zaskrbljujoče, približno 40% se zavrže na koncu verige, torej pri potrošnikih v naših gospodinstvih. Seveda to šteto na letni ravni, na dnevni je gospa ministrica povedala, koliko to predstavlja za štiričlansko družino. Ampak ne glede na to, da stremimo k temu, da bi bilo zavržene hrane čim manj, praktično brez zavržkov seveda tudi ne gre zaradi samih tehnoloških postopkov v fazi priprave hrane. Zdaj, kakšni so dosedanji rezultati pri reševanju viškov hrane, s katerimi se na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ukvarjamo v obliki posebne delovne skupine, ki jo tudi sestavljajo predstavniki drugih ministrstev, humanitarnih organizacij in tudi okoljskih nevladnih organizacij, lahko pravzaprav vidimo, da se v trgovinah tisti hrani, ki se izteka rok uporabe, že uspešno razdeljuje socialno šibkejšim prebivalcem, in se s tem zmanjšujejo tudi zavržki hrane in sicer lahko rečemo, da jih je 12% manj kot pred 4 leti, ko se je to začelo. Zato bi se
zelo lepo zahvalila predstavnikom trgovskih organizacij, ki so tudi sodelovali v okviru te delovne skupine. Moram reči, da so izkazali zelo veliko pripravljenost od Mercatorja, Tuša, Hofra, Lidla, Leclerca, Spara, skratka vseh, in so tako preko humanitarnih organizacij z njihovimi prostovoljci se uspešno distribuirale do socialno šibkejših skupin. Seveda ni zajemanje viškov hrane prisotno samo v zasebnem sektorju, ampak je tudi v javnem, kar nas je zavezal pravzaprav sklep vlade iz meseca marca lanskega leta, ko je bilo Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano zadolženo, da naredi poizvedbo po vseh tistih resorjih, ki imajo javne zavode, v teh javnih zavodih pa javne kuhinje. Torej je šla aktivnost od tiste hrane, ki se zbira v trgovinah, torej iz toplotek, delikates, predpakirana živila pred iztekom roka uporabnosti, še na bolj zahtevno področje, to je gotovo pripravljene hrane. To je bolj zahtevno področje zaradi tega, ker je seveda potrebno upoštevati standarde in smernice varnega rokovanja s hrano, ker je potrebno upoštevati, da se ne prekine hladna ali topla veriga, in seveda, ker zahteva posebno opremo za tistega, ki hrano prevaža od javne kuhinje do recimo varnih hiš, centrov za brezdomce in podobne institucije, kjer se, bi rekla, na nek institucionalen način hrana potem razdeli drugim potrebnim pomoči. Če zaključim še z tem, kako bi reševali viške hrane vnaprej, bi rekla, da je treba še veliko vložiti v edukacijo, da bodo ljudje lahko ločevali med rokoma uporabnosti do in porabiti do. Tukaj še vedno vidimo, da praktično rok uporabe najmanj do tretirajo ljudje kot porabiti do. Da je treba še naprej v smislu osveščanja vlagati zavest o tem, da je zavržena hrana strošek. Da je potrebno pri ljudeh vzbuditi kot vrednoto, da imajo občutek krivde, če se hrana zavrže. Da jih je treba opozarjati na pravilno skladiščenje, hlajenje, na ponovno predelavo hrane, ki ostaja. Da je treba veliko narediti tudi v šolstvu, v vrtcih, na sami vzgoji, da podobno kot so osvojili otroci ločevanje odpadkov, tudi osvojijo dejstvo, da se hrana ne zavrže. Po vzoru nekaterih drugih držav članic bi izpostavila tudi to, da v Republiki Sloveniji preučimo možnosti za morebitne finančne olajšave za donatorje živil. Na evropski ravni je ta možnost dana. Imamo pa tudi nekatere primere drugih držav članic, Francije, Hrvaške, Nizozemske, ki na tem projektu delajo. Še naprej moramo krepiti sporazume med trgovci, živilsko predelovalno industrijo in humanitarnimi organizacijami. In seveda še naprej graditi, bodriti naše prostovoljstvo na humanitarnih organizacijah, vendar ga ne izčrpati. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Dragar. Preverjam, ali je z nami gospod Aleš Marčič iz Ministrstva za zunanje zadeve. Je? Se mi je zdelo, da ga nisem videl med nami, tako da nadaljujemo kar za gospo Martino Vovk, državno sekretarko na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Martina, izvoli. Hvala lepa, lep pozdrav vsem, tudi v imenu
našega ministrstva. Jaz bom skušala biti kar se da hitra, da se ne bi ponavljali, pa da ne bi v bistvu jemal čas vam, ker vsaj moj namen danes, pa mislim, da vseh, ampak vi ste se že večkrat srečevali, sem prvič na takem posvetu, je res slišati pač vse primere dobre prakse, vse načrte za naprej o tej deklaraciji, o hierarhiji, ki je bila omenjena, ravnanja z odpadno hrano, zato ker naš cilj, naša težnja, a ne pa je, da torej, če že obstaja odpadna hrana, če ta že nastaja, nej se je, kolikor se je le da, pač prenese k tistim, ki pa pač hrano potrebujejo, jo težko kupujejo, a ne, in je zato pravilno, da ta veriga teče čim bolj. Kar nekaj primerov dobre prakse je, nekaj smo že slišali, še več jih je. Jaz se res vsem zahvaljujem, ker to je tudi primeren trenutek, da se tudi vzajemno zahvalimo za vse, kar delate na tem področju, zato ker učinki so vidni in tisti ljudje, ki pač si težko živijo v težkih razmerah, so še kako pač potrebni te pomoči. Naše ministrstvo si pač na eni strani prizadeva zagotavljati tako imenovane pakete pomoči v hrani, ki jih zagotavljamo iz sklada za evropsko pomoč najbolj ogroženim. Tam je na voljo oziroma financiramo vse skupaj 24 milijonov evrov za nakup teh osnovnih paketov hrane. Zdaj ravno poteka dobava v skladišča Rdečega križa in Karitasa, vse skupaj gre za 4700 ton osnovnih prehranskih artiklov. To so tista osnovna živila, ki jih vsako gospodinstvo potrebuje in glede na število prejemnikov, glede na odzive, ki jih dobimo, je ta pomoč kako potrebna. Če bi jo lahko delno nadomestili tudi z pač to hrano, ki je zavržena, pa je po nepotrebnem zavržena, bi bil to zelo pomemben korak naprej. Seveda je ta pomoč v hrani samo eno. Naš temeljni cilj pač našega ministrstva vlade kot celote je ljudi, ki so v stiski, tudi opolnomočiti. Pač celo življenje biti v pasivi ni, zdaj to je neprimerna beseda, prijetno, ampak za nikogar ni dobro, a ne? Ne za človeka, ki je v stiski, ne za tistega, ki mu skuša pomagati, ne za državo, ki skuša nek sistem vzpostavljati. Se pravi, je aktivacija, aktivnost vključiti ljudi, eden izmed temeljnih ciljev, pač kako iziti iz revščine, kako pač ta začaran krog pretrgati. Zato je, ko govorimo o ukrepih za naprej, ko govorimo o tem, kako, a ne, na kakšen način zmanjševati odpadke, na kakšen način pač to odpadno hrano ali pa da ne bi prišlo do zavržene hrane, jo preusmeriti tistim, ki jo potrebujejo, je tudi zelo pomembno, kako lahko tudi te ljudi, ki so socialno šibki, ki sami pač potrebujejo to pomoč, vključiti v aktivnosti. Kot sem seznanjena, en tak posvet, ki je že bil, se je govoril nekaj o javnih delih. Javna dela so priložnost, da se programi prijavijo. Zdaj ravno je zunaj javni poziv za te programe socialne varnosti in tam znotraj je tudi socialno vključevanje posebej ranljivih skupin v zbiranje in razdeljevanje osnovnih življenjskih potrebščin pomoči, tako da te programe je možno prijaviti in razviti in je tudi priložno, da se ljudje vključijo. Drug tak sklop je pa v pretekli finančni perspektivi smo financirali kar nekaj socialnih podjetij oziroma tistih inicijativ, ki so delovali po principih socialnega podjetništva, verjetno bomo naprej slišali za prihodnost, ampak tam so tudi, je kar precej primerov dobre prakse, tudi z tega področja in kar je zelo pomembno je to, da ta princip delovanja socialnih podjetij zlasti tistih tipa B, ki smo jih mi sofinancirali, pomeni zaposlovanje ranljivih skupin, kar pomeni, da je tudi ta aktivacija na drugi strani ne samo prejemanje.
Toliko za začetek, če pa potrebno, se bom pa še kasneje oglasila. Hvala lepa. Hvala lepa, Martina. Besedo dajem magister Neni Dukuzov, vodi sektorja za socialno podjetništvo, zadružništvo in ekonomsko demokracijo na Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo. Izvoli, Nena. Hvala lepa. Jaz bi najprej vse lepo pozdravila. Mene zelo veseli, da smo taka dinamična, da je danes taka dinamična sestava iz vseh področij, ki jih lahko v bistvu obravnavamo kot relevantna področja. In me tudi veseli, da smo uspeli organizirati ta posvet v toliko kratkem času in s takim naborom ljudi. Zdaj, jaz bi mogoče začela čist iz praktičnega vidika, zakaj se pojavlja višek. Ne? Višek se pojavlja zato, ker je prevladuje več ponudbe izdelkov, ki bi se lahko prodala po določeni ceni. Ne? Se pravi, pri določeni ceni se odvečna ponudba ne proda in ne porabi in zato viški ostajajo. Zdaj, mogoče ne bi šla v smeri Albina, ki je govoril o mednarodni porazdelitvi ponudbe hrane, ampak bi šla čist na lokalno raven, na to, kaj lahko v Sloveniji naredimo na tem področju, na kakšen način lahko v bistvu naslovimo problematiko viškov hrane in na kakšen način lahko poskušamo optimizirati porabo hrane za to, da do teh viškov v bodoče ne bi prihajali. Pred dnevi smo imeli tudi posvet na temo strategije razvoja Slovenije 2050 in je bila ta trajnostna komponenta, v bistvu prevladujoča komponenta v debati na katerokoli temo. Sistem vrednot, ki jih moramo začeti graditi, v bistvu izhaja iz izzivov po dosegu trajnosti, stabilnosti, spoštovanju nečesa in sodelovanju. Zdaj, kaj razvijamo na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo? Mi smo od eno leto že od tega, kar smo nosilci področja socialnega podjetništva, zadružništva in ekonomske demokracije. Pripravili smo cel sklop ukrepov, ki naslavljajo tovrstne tematike, ki se v bistvu ukvarjajo tako s socialnim podjetništvom, kot tudi z aktivacijo lokalnega prebivalstva, lokalnega razvoja, ki ga vodi skupnost. Na tem mestu, kljub temu, da z finančnih sredstev ni preveč oziroma nikoli jih ni dovolj, pripravljamo ukrepe, ki bodo podprli finančno posamezne faze v celotnem procesu pridelave hrane in kot je že prej ministrica v uvodu povedala, v vsaki fazi od pridelave do predelave, distribucije, logistike, do končne potrošnje je mogoče razvijati take koncepte in načrtovati take aktivnosti, da bodo vplivali na porabo hrane na optimalen način, pa tudi na drugi strani, da bodo vplivali na način razmišljanja in obnašanja posameznih potrošnikov ali pa porabnikov v vmesnih fazah. Mi smo prav tako imeli turnir socialnih inovacij, kjer so bile predstavljene na koncu novembra meseca izredno zanimive socialne inovacije na temo obravnave viškov hrane, na temo spremljanja tega, na temo uporabe informacijskih tehnologij za to, da lahko pot hrane spremljamo v vsaki fazi poti hrane od pridelave naprej. In jaz bi na tem mestu spodbudila tudi razmišljanje, vem, da so predstavniki trgovskih podjetij tukaj, na kakšen način je mogoče zagotoviti vključitev socialnih podjetij v verige vrednosti tako, da bodo te socialne inovacije, ki jih podjetja razvijajo, sicer
ob spodbudah, razvojnih spodbudah za posamezne iz posameznih razpisov, kako bi jih lahko vključili v verigo vrednosti na tak način, da bi bile posamezne faze še bolj optimalno pokrite. Zdaj, paket ukrepov, ki ga mi pripravljamo na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo, je prvič podpora socialnim podjetjem v zagonski fazi, se pravi, tej fazi, da lahko v obustrezni stopni razvitosti inovativne ideje takoj vstopijo na trg, da lahko razvijajo svojo tržno nišo in pa svojo dejavnost na specializiranem področju. Potem fazo rasti in razvoja bomo pokrili več ali manj s povratnimi sredstvi. Ta pomeni prispevek k notranji rasti in razvoju podjetij. Še pomembneje pa je razvoj podpornega okolja in tukaj bomo razvijali na eni strani podporo pri standardnih storitvah, na drugi strani pa pomoč socialnim podjetjem pri dostopu na trg in pa vključitev v verigo vrednosti. Zato je toliko bolj pomembno, da se tudi velika podjetja, zbornice in vsi deležniki na lokalni ravni aktivno vključijo v ta podporna okolja za socialna podjetja. Kar je pomembno tudi je to, da bomo v bistvu spodbujali prenos znanja s pomočjo mentorskih shem. Te bodo omogočile usmerjenost na razvoj in pa uporabo specifičnih znanj, izmenjavo informacij, da se bojo lahko socialna podjetja ustrezno vključila v posamezno fazo tega procesa. In pa seveda spodbujanje ne samo ozaveščenosti, ampak tudi tega, da lahko prebivalstvo in vsi deležniki na lokalni ravni to sprejmejo kot način življenja, kot način razmišljanja in kot način obnašanja, ki bo v prihodnosti pomenil optimizacijo porabe hrane. Zdaj, na kakšen način? Ni na čas, prosim. Ok, samo še dva stavka, če lahko, prosim. Na eni strani razvijamo seveda socialna podjetja in podjetja socialno vsebino, na drugi strani pa spodbujamo razvoj kooperativ, ker smo mnenja, da je prav to sodelovanje ljudi, deležnikov na tem področju in te vzajemni mehanizmi v okviru kooperativ bodo v bistvu najbolj prispevali k temu spremembi načina obnašanja in pa ustrezni porabi hrane na tem področju. Hvala. Hvala lepa. Gospa Mojca Žitnik iz Statističnega urada Republike Slovenije. Izvolite. Hvala lepa. Prav lep pozdrav vsem skupaj tudi z moje strani. Danes smo že precej slišali v bistvu o podatkih o odpadni hrani. Jaz pa bi vam nekako želela predstaviti, da so statistike o odpadkih pri nas v Sloveniji zelo dobre. Medtem ko statistike o odpadni hrani se še vedno razvijajo. Evropski statistični urad je v bistvu z temi statistikami pričel nekje v letu 2012. Takrat so začeli spremljati tale razvoj, pregledali so metodologije, definicije in tako naprej in ugotovili, da veliko podatkov o odpadni hrani obstaja v statistikah. Medtem, ko niso enakomerno porazdeljene, niso pravilno beležene in na koncu koncev tudi metodologija in definicije zaenkrat še ne obstajajo poenotene po vseh državah. Tudi 2012 je pričel teči projekt Fusion, ki ga organizira Evropska komisija in je financiran v okviru 7. okoljskega akcijskega programa. Tale projekt Fusion, cilj njegov je priprava strategije za preprečevanje nastajanja odpadne hrane znotraj prehranjevalne verige. V začetku leta 2013 je bila na Eurostatu organizirana prva delavnica na temo odpadne hrane, ki pa je v bistvu dala te ugotovitve, da ne obstaja enotna metodologija, da podatki niso primerljivi, da se zbirajo na različne načine. Tudi SURS je konec leta 2013 prvič pripravil podatek o odpadni hrani, oziroma lahko bi rekli o odpadkih, ki vsebujejo lahko hrano. Kajti ugotovili smo, da se pod različnimi klasifikacijskimi številkami odpadkov lahko skriva tako hrana, kakor tudi drugi bio odpad, to pomeni zeleni odres in tako naprej. Zato zaenkrat ne moremo govoriti o odpadni hrani, ampak lahko govorimo le o odpadkih, ki lahko vsebujejo hrano.
Ta podatek o teh odpadkih, ki lahko vsebujejo odpadno hrano, smo leta 2013 tudi prvič predstavili. V letu 2014 oziroma junija 2014 smo države članice na povabilo Eurostata oziroma priporočilo Eurostata tudi prvič poročali te podatke na Eurostat in naredili so neko splošen podatek oziroma povprečje za Evropsko unijo. Istega leta pa je SURS tudi pričel z prvim poskusnim postavljanjem metodologije za izdelavo podatkov o odpadni hrani in pripravili smo nek prve podatke, ki smo jih objavili tudi v brošuri Nekaj ščepcev podatkov o hrani. Najdete jo na naši spletni strani, če bi koga zanimalo. Zajema pa ta brošura v bistvu celoto od začetka, torej od nastajanja hrane, od pridelave hrane, pa vse do odpadne hrane in naprej tudi kakšne so navade Slovencev glede prehranjevanja. V prejšnjem letu, torej v začetku 2015, se je statistični urad prijavil tudi na razpis, ki ga je izdal Eurostat in sicer glede vzpostavljanja metodologije za odpadno hrano. V projekt smo bili izbrani, tako da se je konec leta 2015 tale projekt začel tudi že izvajati. Projekt bo trajal 15 mesecev in v njem bomo poskušali vzpostaviti metodologijo, ki bo za daljše časovno obdobje in ki bo hkrati tudi primerljiva med državami članicami in tudi doma. Na osnovi tega smo sklicali tudi že prve sestanke z Ministrstvom za okolje, z Ekologi brez meja, z Zbornico komunalnega gospodarstva in sklicanje sestankov bomo nadaljevali tudi v tem letu še z ostalimi deležniki, za katere menimo, da bi lahko pripomogli k kvalitetni pripravi metodologije o odpadni hrani. Na tem mestu bi seveda povabila vse, ki se vam zdi, da bi lahko sodelovali pri tem, da bo ta metodologija vzpostavljena čim bolje in čim bolj kakovostno, da mi na moj mail naslov pošljete željo ali kako naj se izrazim, da bi želeli sodelovati pri vzpostavljanju te metodologije. Izvedli smo tudi že v bistvu prvo anketo, kjer smo povprašali tako javna komunalna podjetja, razne trgovske centre v zvezi s tem, kako oni beležijo oziroma kako poročajo hrano znotraj klasifikacijskega seznama za odpadke. Dobili smo seveda zelo različne odgovore in to je tudi cilj, ki ga želimo v okviru tega pilotnega projekta poenotiti. Tako da bi vsi deležniki točno imeli jasno pojasneno, kako in kje poročati odpadno hrano, da bo brez kakršnih koli vprašanj, kje dejansko se hrana nahaja in ali smo zajeli celoto ali ne. Tako da naš projekt, v bistvu cilj našega projekta bo vzpostaviti metodologijo in pa dejanske podatke o odpadni hrani, tako da se bodo podatki, o katerih danes govorimo, seveda lahko še precej spremenili. Mogoče pa za konec samo še en slajd, kjer prikazuje v bistvu mednarodno primerjavo, mogoče bi to preskočila glede na to, da že prekoračujem svoj čas. Na naslednjem slajdu pa podatki, ki so dejansko naši podatki, torej podatki o hrani zavrženi v Sloveniji. In tukaj le v bistvu vidimo, iz samih podatkov je razvidno, da so gospodinstva tista, kjer nastaja največ odpadne hrane, in sicer je podatek nekoliko višji za leto 2014, 52%, ne 42%, o čemer smo govorili prej. Torej so v bistvu gospodinstva tista, kamor je treba vložiti čim več truda in tega, da bomo zmanjšali količine odpadne hrane. Kar pa je prednost, je pa to, da se kaže, da reciklaža odpadne hrane, kjer je zajeto kompostiranje, narašča, medtem ko odstranjevanje odpadne hrane, kjer je zajeto odlaganje, vztrajno pada. Hvala lepa. Hvala tudi vam, gospa Žitnik. Besedo dajem gospe Nataši Muser Mišelič iz Računskega sodišča Republike Slovenije, če je z nami. Izvolite, gospa. Hvala lepa. Lep pozdrav strani Računskega sodišča, kjer smo veseli, da ste tudi nas prepoznali kot deležnika na tem posvetu. Ob povabilu smo se zazrli vase in ugotovili, da
smo v povezavi s hrano do sedaj pravzaprav izoblikovali tri prioritete. Eno je varna hrana, drugo je zdrava hrana in tretje je problem odpadne oziroma zavržene hrane. Na prvih dveh področjih smo delovali zelo neposredno. Neposredno v našem jeziku pomeni, da smo izvedli revizije. Tako o nadzoru nad varnostjo živil, kot že pred kar precej leti smo se pravzaprav ukvarjali z tem, kako zdrava je hrana v osnovnih šolah. Medtem ko na tem področju, o katerem govorimo danes, torej o problemu odpadne in zavržene hrane, v tem smislu neposredno revizija ni bila izvedena, moram takoj povedati revizija, ki bi se konkretno in samo s tem področjem ukvarjala. Smo pa se ukvarjali s tem posredno, delno na strateški ravni, tukaj ne bi ponavljala, ker smo večino tega že slišali, posredno pa tudi tako, da obstajajo seveda revizije, kjer je ta vidik del problema, ki smo ga z revizijo Računskega sodišča obravnavali. Tukaj bi na prvem mestu izpostavila dve reviziji, ki se tiče ta tistega čisto končnega, torej ravnanja z odpadki. Že v letu 2009 smo izdali, bom rekla, kar slavno revizijsko poročilo o ravnanju z ločeno zbranimi komunalnimi odpadki. Slavno je postalo potem, ko ministrstvo ni izvedlo pravzaprav zahtevanih popravljalnih ukrepov in se je zgodila afera Kante. Tukaj seveda ne gre zgolj za biološke odpadke, šlo je pravzaprav globalno za ravnanje z ločeno zbranimi odpadki, kamor pa seveda sodijo tudi biološki odpadki in so dobili svoj del v poročilu. Ker se nam zdi zadeva v bistvu v tej fazi pomembna, danes smo poslušali, koliko je vseh teh odpadkov, pa vendarle ne, večina teh odpadkov še ne ostanejo odpadki. Ne. Zato je, kolikorkoli je nezaželen ta zadnji del ne, in si želimo, da bi čim manj teh odpadkov bilo, pa je v današnjem, pravzaprav ob današnji sliki, ne, tudi ta del izjemno pomemben. Zaradi tega je Računsko sodišče lansko leto, konec leta, proti koncu leta izdalo še eno revizijsko poročilo na podobno temo, mi rečemo temu follow-up revizija. Ko smo pogledali, kaj se je zdaj na področju, ki smo ga že obdelali, spremenilo. V revizijskem poročilu ravnanje s komunalnimi odpadki, mimo grede vsa revizijska poročila seveda so dostopna na naši spletni strani, smo ugotovili, da je sicer potrebno postoriti še marsikaj, da je pa vendarle Ministrstvo za okolje in prostor v tej smeri naredilo korak naprej, korak v pravo smer, torej da se na tem področju zadeve urejajo. Kot bom rekla, opozorilo na problematiko odpadne hrane, želim omeniti še eno revizijsko poročilo, ki sem ga sicer že omenila, in sicer zagotavljanje zdrave prehrane otrok v osnovnih šolah. To poročilo je bilo izdano leta 2007, smo pa že takrat opozorili, čeprav to ni bil fokus revizije, na problematiko tega, da seveda hrana ostaja, na problematiko, bom rekla, tega vidika, ki se morda danes ni omenjal, ne, pa je pomemben ravno v takšnih, bom rekla, vrtcih in šolah, kjer se sreča ta vidik, ne, zdrava hrana in odpadek hrane. Se pravi, če želimo, ne, otrokom ponuditi zdravo hrano, vsi danes vemo, ne, da so otroci v tem smislu razvajeni, ne, tvegamo, da bo odpadek, torej zavržena hrana, večji, ne, kot če jim ponudimo tisti junk food, ki ga bodo pojedli. No, mi smo tukaj upozorili, ne, da se pravzaprav v osnovnih šolah ni nihče ukvarjal, niti s tem, da bi pravzaprav pogledal in zabeležil, katere vrste hrana ostaja, katera vrsta hrane postane zavržena hrana, v kakšnih količinah posamezna vrsta, ne. Kaj šele, da bi se vprašal o vzrokih, zakaj nastane ta zavržena hrana in seveda kaj šele, da bi poskušal te vzroke odpraviti. Seveda, daleč od tega, da bi sugerirala, da je odprava v smeri ponudimo otrokom junk food, ne. Ampak se pa tukaj da veliko narediti. In nasploh, ko smo razmišljali o teh problemih, ne, nisem edina, ste že pred mano opozarjali, ne, pa vendarle,
V Sloveniji imamo 1500 javnih zavodov. Pretežni del teh javnih zavodov ima kuhinje, kjer nastaja hrana oziroma, če že ne, kuhajo, pa saj dovažajo hrano. In veljalo bi se osredotočiti na te javne zavode. Tukaj le vendarle država ali občine imajo, bom rekla, bolj neposreden, možnost bolj neposrednega pristopa in lahko in razne pilotne projekte in razne ukrepe in rešitve, do katerih se je prišlo, poskušajo udejaniti. Imajo to moč tako, da poskušajo udejaniti, kot da nadzirajo, kako se zadeva udejanja. Toliko z moje strani. Hvala. Hvala lepa. Besedo dajem gospe Jasmini Vidmar, generalni sekretarki Skupnosti občin Slovenije. Jasmina, izvoli. Lepo pozdravljeni. Prihajam iz Skupnosti občin Slovenije, največjega združenja občin v Sloveniji. SOS je v preteklih letih kar nekajkrat sodeloval v različnih akcijah, kjer so se pobudniki ukvarjali z tako zavrženo hrano kot z zdravo prehrano. Res pa je, da sama ugotavljam, da smo pravzaprav bili na tem področju, nismo bili dovolj aktivni. Mogoče tudi zato, ker smo kadrovsko nismo ravno dovolj močni, pa tudi zato, ker se pač ukvarjamo še številnimi drugimi zadevami. Zdaj, mi smo, ne glede na to, da se zdaj vsi skupaj že bistveno bolj zavedamo pomena prehrane, pomena, kaj početi z viški prehrane, se mi zdi, da so tudi občine nekoliko premalo aktivne na tem področju. Če tudi so občine ustanoviteljice javnih zavodov, prej je bilo omenjeno, da je v Sloveniji okoli 1500 javnih zavodov, večino teh javnih zavodov so ustanoviteljice občine. Občine so pa prav tako ustanoviteljice različnih javnih gospodarskih podjetij, kjer pa se v enem delu seveda zbirajo ti ostanki biološki odpadki, o tem bo sicer verjetno več gospa povedala več Alenka Gorza iz komunalne zbornice, zato se jaz tega ne bi zdaj le dotikala. Verjetno tudi ona razpolaga s podatki, koliko je teh ostankov zbranih, ker mi na SOS-u teh podatkov nimamo. V preteklem tednu, ko smo dobili vabilo za današnji dogodek, nas je pravzaprav začelo zanimati, koliko pa občine pravzaprav so aktivne na področju tega zbiranja viškov hrane, tiste hrane, ki jo je mogoče še potem razdeliti posameznicam in posameznikom. Posredovali smo jim vprašalnik. Žal nismo dobili še zelo veliko število odgovorov, ampak nekaj odgovorov kaže smer, v to neko smer, kaj se na tem področju občinah dogaja. Manjše občine so odgovarjale, da v bistvu se pri njih nihče s tem ne ukvarja, ne same in ne civilno družbene organizacije, ali pa so odgovarjale, da v bistvu viškov hrane pri njih ni. Gre za občine, ki so, se veste, pa na Sloveniji imamo okoli 60% občin, ki so manjše od 5000 prebivalcev. Te so tudi rekle, te so ponovadi ustanoviteljice predvsem vrtcev. Povedale so, da so tudi zaradi zahteve po znižanju stroškov v vrtcih, so ti ostanki hrane zelo mali, še posebej tiste hrane, ki je možno še uporabiti kot hrano, razdeljevati ljudem. Da pa se seveda hrana zbira v okviru javnih gospodarskih podjetij, ampak nisem prepričana, da je to zelo, da je vse posod tako. Večje občine pa so predstavljali nekatere projekte, večinoma se delujejo skupaj z različnimi civilno-družbenimi organizacijami, tako s Karitasom, Rdečim križem in Lanci. Zanimiv mi je bil primer občine Ravne na Koroškem, ki je zaposlila osebo prek javnih del, v programu javnih del, ki skupaj z Rdečim križem, Karitasom in Lanci in čez nekaterimi drugimi organizacijami skrbi za zbiranje viškov hrane in za razdeljevanje teh viškov hrane. Se mi zdi, to je model, ki bi ga lahko verjetno uveljavila še katera druga občina. Zdaj to, kar so nas tudi občine opozorile, opozarjajo, da je problem zakonodaja, da je zakonodaja rigidna in da je dosti krat onemogoča pri izvajanju teh na tem področju. Zato bi rekla za to, kaj bi bilo mogoče potrebno v bodoče narediti, je seveda to zmanjšanje rigidnosti zakonodaje, večja fleksibilnost in seveda večja odzivnost, kadar naletimo v zakonodaji na nek problem, bi bilo potrebno ta problem seveda tudi hitro reševati. Povezovanje, izobraževanje vseh deležnikov na tem področju, oblikovanje neke vrste koalicije vseh tistih, ki so zainteresirani delati na tem področju,
In kar se sosa tiče, seveda naša zaveza je, da smo pripravljeni v tem zelo aktivno sodelovati, če se bo ta neka koalicija, ta neka povezava spostavila in delovala naprej. Hvala. Hvala lepa, Jasmina. Jaz preverjam, ali je z nami še kdo od predstavnikov drugih reprezentativnih združenj lokalnih skupnosti. Okolikor ne, nadaljujemo z naslednjim sklopom. Predelovalna industrija, živilska industrija ter trgovina. Besedi prosim gospoda Branka Ravnika iz Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Gospod Branko, izvolite. Hvala za besedo. Ja, lep pozdrav vsem skupaj. Prihajamo iz teh globalnih okvirov v sektorske pristope. Na zbornici se strinjamo, da gre za zelo pomembno vprašanje in da v času, ko je družba izrazito potrošniško naravnana, tudi za problem, ki ga bo potrebno oziroma je potrebno reševati bistveno drugače, kot pa samo s postavljanjem zakonodajnih okvirov oziroma postavljanje pravil. Kje so razlogi za završke v fazi pridelave hrane in katere ukrepe izvesti v tem mojem prispevku, kot tudi nekaj misli o širših ukrepih. Torej, ko gre za vprašanje završkov, ki nastajajo v procesu primarne pridelave, ti nastajajo praktično v celotnem procesu. Tako v fazi setve oziroma pridelave do spravila, kjer imajo velik vpliv klimatski dejavniki oziroma vse tisto, kar vpliva na sam postopek pridelave. Za primer lahko povem, da v lanskem letu, oziroma predlanskem letu smo praktično celoten predelek breskov izgubili zaradi napada breskovi vinske oziroma mušice in na ta način seveda je sama zaščita predelka v tem primeru izjemno pomembna tudi nas, ali predelek na koncu dozori. Seveda na koncu, ko dozori, je seveda kar nekaj vplival tudi na, v tej fazi, ali oziroma v kakšni fazi se predelki obirajo in pripravljajo za trg in seveda v pričakovanju, kaj se bo s tem pridelkom naprej dogajalo, kakšne so obiralne tehnike, kakšne so skladiščne kapacitete, kakšno je skladiščenje, pa ne nazadnje tudi vprašanje, kako ravnamo s pridelki, ki ne dosegajo pričakovanj in standardov glede izgleda, barve, oblike, ob tem, da so seveda varna živila. Lahko povem, da vse pogosteje predelki travniških sadovnjakov ostajajo na tleh, zaradi tega, ker se ne oblikuje trg oziroma zaradi tega, ker nastaja cela kupica problemov v fazi od tega, da imaš jabolka, ki sicer niso ki so jabolka za predelavo in kaj s tem seveda v nadaljevanju napravi. Zdaj, kakšne so možni ukrepi? Rešitve so seveda v smeri ozaveščanja oziroma svetovanja v fazi pridelave, kot tudi posodobitev zakonodajnega okvira, ker za ta prvi sklop seveda svetovanje, kar se tiče izbire kultivarjev, izbire tehnoloških ukrepov, se pravi dobre kmetijske prakse, napovedovalne službe, oprema za sortiranje predelkov, embalaža, znanje na področju tehnologij, skladiščenja in pa seveda tudi vsi drugi ukrepi do faze same pridelave, kot tudi ne nazadnje tudi ukrepi ob naravnih nesrečah, ker lahko v takih primerih kar dobršen del predelkov ostane neprodan zaradi tega, ker pač ne izpolnjuje vseh kvalitetnih standardov, izpolnjuje pa standarde varne hrane. Zdaj, o podatkov, kako je z strukturo, je bilo že nekaj predstavljenih, nekaj verjetno še bo. Meni je zanimiv podatek o sveži zelenjavi, ker je neizogibnih završkov 6,5%, praktično velik delež zelenjave ostaja, oziroma završkov nastaja že v fazi primarne pridelave, predvsem zaradi tega, ker niso ustrezno ustrezno urejeni postopki odkupa oziroma predelki ostajajo na njivah oziroma ne izpolnjujejo kriterijev glede, kot sem že omenil, oblike izgleda, tak
v primerjavi s tem, kakršna so pričakovanja potrošnikov. Zdaj, o nujnosti strateških usmeritev bo verjetno povedanega več v nadaljevanju. Tak pristop je tudi nujen, tako da se v tem delu ne bom zadrževal, ker mislim, da je to stvar današnjega posveta, da širše ta vidik osvetli. Mogoče pomemben del aktivnosti bi moral biti po našem mnenju osredotočen na v prvem delu povečanje učinkovitosti prehranske verige, tako z okvirom podpor, kot tudi infrastrukture, podpore konceptom oziroma projektom, ki nekako ta vprašanja zavržkov v celi verigi tudi naslavljajo, kot tudi seveda sistemskemu ozaveščanju in predvsem vzgoji za vrednote. In ključno vprašanje je seveda, kakšen odnos imamo posamezniki do hrane in v preteklosti je vzgoja seveda bila izrazito usmerjena v to, da je hrana dobrina. Hvala. Hvala lepa, gospod Ravnik. Beseda dajem magister Jani Ramoš iz Zbornice kmetijskih in živilskih podjetij. Je z nami? Ja, tukaj sem. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Spoštovane gospe in gospodje, prav lepo pozdravljeni. Kot Zbornica kmetijskih in živilskih podjetij, ki deluje v okviru gospodarske zbornice, bi rada v imenu živilske industrije pravzaprav rekla, da so zavržki hrane na nivoju živilske industrije precej racionalni, ker so enostavno vezani na stroške. Pritisk na cene že desetletja sili proizvajalca v zelo, bom rekla, natančen in nadzorovan proces, ki logično potem ustvarja, bom rekla, minimalne, bom rekla, zavržke, kalo, kakorkoli temu že rečemo. So pa seveda izredni dogodki, ki pa kljub vsemu povzročajo, bom rekla, hrano, ki jo nekako zahtevan potrošnik ne želi na trgu. Prvi vidik pravzaprav bi lahko rekla je varnostni vidik, ki ga nekako težko obvladujemo predvsem za globalnimi surovinami. Se pravi, če sam proizvajalec na začetku ne oceni natančno, kakšna tveganja nosijo globalne surovine, recimo iz Kitajske, Argentine, Brazilije, iz kodarkoli, se lahko v samem procesu pokaže, da je zadevo nekaj narobe ali pa celo, ko je živilo žena, bom rekla, na trgu oziroma na policah. In v tem primeru pač rečemo logično, ne, da so to zavržki hrane in s temi zavržki si pravzaprav kaj dost ne moramo pomagati, ne, če se pač izkaže, da so kontaminirani. Drugi vidik je pa seveda kakovostni vidik, do katerega lahko prihaja recimo v sami proizvodni, ko gre nekaj narobe z senzoričnimi lastnostmi živila. Mislim, da take stvari oziroma takšni izdelki pa se lahko namenijo potem manj zahtevnemu potrošniku, ne? Na nek, bom rekla, pameten ali pa racionalni način. Problematični so seveda tudi roki trajanja, se pravi zahtevni kupci po neki, bom rekla, čist logiki, zahtevajo ali pa upravičeni logiki, zahtevajo, da so živila, ki jih kupujejo znotraj enega ali pa prve tretjine roka trajanja, ker bodo ta živila, recimo, če gre v primeru trgovca še nekaj časa na trgovskih policah, medtem ko drugi kupci, mogoče javni zavodi, včasih to malo manj upravičeno zahtevajo, kajti mogoče javne kuhinje so tiste, ki bi lahko, recimo, živila porabljali tik pred iztekom roka ali pa v zadnji tretjini roka. Seveda nekaj napak prihaja tudi na nivoju distribucije, tako da tudi v tem primeru se takšna živila lahko uporabljajo za druge namene. Tako da še enkrat, no, na nivoju živilske industrije se pač res trudimo z večjih razlogov, da so zavržki minimalni. Hvala lepa za besedo. Hvala tudi vam. K besedi vabim gospoda Gregorja Hribarja iz Eko zadruge. Izvolite. Hvala za besedo in za bilo danes. Naša Eko zadruga družuje majhne ekološke kmete, slovenske ekološke kmete. In torej, naš namen je, da prodamo vso hrano, ki predelamo. In da pride do kupcev. To po eni strani prodajamo skozi malo prodajo, zelene zabojčke. Tam je komunikacija s kupci zelo zanimiva in zelo dvosmerna. Tako tam lahko prodamo tudi hrano, ki je drugače v merkatorjih oziroma v velikih trgovskih verigah ne bi mogli, ker pač ne more razložiti, da recimo rukolo pojeba ohač in da je pač luknjica v rukoli še popolnoma, neč narobe s to rukolo, ne, radimo lukno, ne, popolnoma dobra je. Če to poveš kupcu,
mogoče se zdi smešno, ampak če na vrtu zraste, na vrže stran. Če jo kupiš, je ne bi kupil seveda. Ne? Če jo poveš kupcu, je to mnogo lažje. To je zelo zabavno, lahko rečem in tudi zelo učinkovito. Prodamo veliko takih stvari, ki bi jih drugač kmetje ne mogli prodati. Po drugi strani pa zadruga prodaja del, približno tretjino svoje predelave svojih članov v javne zavode, skozi javne razpise oziroma neposredno. Tam je situacija mogoče malo bolj na začetku in komunikacija nekoliko težja, ker so seveda po eni strani zavezani javnim razpisom. Tu lahko rečem, da so javni razpisi zakonodaja na tem področju dovolj dobri, da tisti javni zavode, ki želijo kupovati ekološko, celo ekološko, ne samo lokalno, ne celo ekološko, ki je dvakrat dražje kot pa konvencionalno, to počnejo. Ne, in počnejo taki mir, da časih, kar gledamo, a vi to lahko? Lahko. Počnejo denar dovolj. Ne. Tam, kjer hočejo, kjer je ravnateljica, ravnatelj in vsi navzdol do zadnjega kuharja posvečen v učinkovito rabo hrane, ne, sezonske hrane, tam lahko kuhajo zelo veliko ekološko. Mi smo zelo presenečeni. Žal pa tako, da tih zavodov zelo, zelo, zelo malo. To je, torej potencijal je zelo velik, to nas veseli. Kar se tiče predelave in uživanja zelenjave, predvsem zelenjave je velik problem v javnih zavodih. Ne. Tam je v šolah, vidimo, da je tega odpadka, mislim, da je večina pravzaprav odpadne hrane zelenjava. In seveda otroci je ne prepoznajo kot hrano, to je prvo, ne, ker ni dovolj sladka, to je pogost problem, ali pa ker zelene barve. In potem to konča v smetih in ima dvojni strošek. Ne, strošek pač odpadne hrane zaradi odvoza, ki sploh ni zanemarljiv, pa seveda nakupa take hrane. In potem se kuhari oziroma tisti, ki se organizira prehrano, dajo na dve strani. Več je tistih, ki so, ki izberajo nekoliko lažjo pot, ki tudi povzroči manj odpadkov. Ne? Nekoliko manj zelenjave in več takih hrani, ki je otrokom povšeči. Seveda v majah nekih teh smernic in stroke. So tudi tisti, ki pa ustrajajo na taki zelenjavni hrani in spet se izkaže, da če se dovolj ustrajen, se dovolj ukvarja z otroki, tudi to pojedo. Ne? To kot doma zelo podobno. Pravzaprav čisto isto. Tako da tudi lahko vidimo primere res dobrih praks, mi delamo predvsem po Ljubljani, ker smo pač tu stacionirani. So šole in vrtci, ki pojedo ogromne ekološke hrane in pojedo tako, kot bi rekel, da otroci ne bodo, ne? In divijo. Ne? Ampak jo. Potem pa še tretja pot, ki počne zadruga, ker kljub samo ne, v šolah in vrtcih velčina, kot sem rekel, še ne kupuje prav veliko res lokalne in sezonske hrane. Ne. Ravno zdaj pa še nek razpis van, ki so zahtevali pridelati toliko paradižnika v prihodnih treh mesecih kot korenja. Ne. To nam pove kar precej o tem. Pa enako bučk. Ne. Vsega zelo malo, ker je to ekološko, ma kljub samo. Ne. To razmerje nas je kar malo tako, smo vprašali, a se si jih mogoče zmotali, to pozno poletno popraševanje, pa žal ni bilo. To pomeni, da mi poleti ne moramo prodati dovolj paradižnikov, ker jih je veliko, ker sami zrastejo, ne? Po zimi jih pa nimamo, ne? In jih potem uvažamo, ker v javne razpise jih pa zahtevajo. In to je dvojna škoda. In ker smo naredili to, da smo naredili majhno hčerinsko podjetje, ki se ukvarja pa z predelavo te hrane, v smutije in sokove, in smo uspeli velik del, danes prvič, uspeli velik del teh poletnih presežkov, ne, da bi jih pač prodali strašno pod ceno, ker je tudi vedno pot, ne, ampak smo jih predelali v sokove in smutje in potem uspešno tudi postavili na police vseh dveh največjih in enega diskontnega prodajalca, kar si štejemo velik dosežek oziroma direktor tega podjetja. Tako da tukaj so poti, kako zmanjšati završke, je pa, jaz bi predvsem podaril to, no, te javne zavode. Tu vidimo velik potencial, že obstoječem stroškovniku teh zavodov, ker težava je v tem, da ti zavodi vrčujejo, kar pač morajo, to pa popolnoma razumemo, maj nek budžet, ki je zelo omejen in mogoče celo vedno manjši, po drugi strani pri plačah ne more vrčevati, pri nekem izrednem, takem res nujnem vzdrževanju ne more vrčevati, vrčuje pa lahko pri hrani. Ne? In pri hrani pač vrčuje, ker se da in jaz se jih popolnoma razumem kot gospodar, ne pa kot starš, kot starših nikoli ne razumem, kar tega tiče, sploh pa ne kot prodajalec take hrane. Hvala. Hvala lepa. Sedi, prosim, gospod Tatjano Vrščaj, Vodušek iz podjetja Mercator. Izvolite.
Lep pozdrav tudi od najboljšega sosedja, tam opisanemu v omizju. Vidi se, da se zelo trudimo v zadnjih letih v Sloveniji, kajti družba tukaj se mislim, da kar redno srečuje. Jaz vam bom predstavila na kratko projekt v Markatorju Viški hrane, tako da bi vas prosila za našo prezentacijo, da bomo bolj učinkoviti v izrabi s časom in pa z besedami. Skratka, pod okriljem Ministrstva za kmetijstvo in okolje gospe Saše Dragar in pa Urada za varno hrano je Markator pred 3 leti kot prvi trgovec pristopil k projektu razdeljevanja viškov hrane v trgovini pomoči potrebnim. Dejansko smo se s to idejo poigravali že kar nekaj časa prej, vendar smo bili zadržani ravno v tem ključnem trenutku varnost, kakovost, percepcija potrošnikov in pa ne nazadnje seveda tudi nadzora. Omenila bi rada, da poleg projekta Viškov hrane imamo v Markatorju upeljanih več vzvodov za zmanjševanje tako imenovane odpadne hrane. Prvič je tukaj upravljanje z zalogami, seveda te sledijo po vpraševanju kupcev, ki verjemite so zelo, zelo mistična zadeva. Vsak trgovec bi rad vedel in optimiral te zadeve, saj bi nam bilo vsem veliko lažje v procesu. Ne nazadnje smo pa zavezani tudi računovodskim standardom glede kala, odpisa, vendar imamo v hiši postavljena še veliko strožja pravila. Da preidem na sam projekt. Markator kot klasični trgovec ima v svoji ponudbi živila iz svežih oddelkov, se pravi postrežno, in tukaj smo videli dejansko možnost, da ta živila, ki jim dejansko pred iztekom roka tisti dan, da rečem, rešimo življenje in jih namenimo resnično kot hrano in da ne končajo kot odpadek. Kot ste že omenili, danes je potrošnik zahteven in dejansko tudi 5 minut pred zaprtjem trgovine zahteva zelo bogato izbiro, čemu je včasih zelo težko ugoditi iz takih in pa drugačnih razlogov. Projekt živi na 20 lokacijah, večjih lokacijah po celi Sloveniji. Dejansko je uspešen, se je izkazal za uspešnega, tukaj pa ne delujemo sami, to moram poudariti. Tukaj je naš ključni partner, so humanitarne organizacije za svojo razvejano mrežo prostovoljcev, ki to hrano dejansko še zadnje ure donesejo do pomoči potrebnim. Tukaj imamo jasno definirane poti. Če bi prišli kar na naslednji slajd, prosim. Skratka, zapisali smo si pravila igre. Kar naprej, prosim. Enega nazaj. Tako, hvala. Zapisali smo si pravila igre predvsem z tem namenom, da jasno določimo, da je ta hrana varna, seveda je mogoče malček manj kakovostna. Sodelujemo s pogodbenimi partnerji, to so Lions klubi v 8 krajih, ki so bili dejansko tudi prva humanitarna organizacija, s katero smo začeli projekt. Zgodbo smo razširili z dvema, bom rekla, drugima humanitarcema, skupnost Čenakolo in pa Zavod pod Strehco. Dejansko poteka tako, da prostovoljci partnerjev vsak dan po zaprtju trgovine prevzamejo higienično in pa zdravstveno neoporečno hrano in jo nemudoma dostavijo ljudem, ki jim je namenjena. Seveda tukaj smo upeljali vzvode, da so ti prostovoljci znani, a ne, kako se ravna s to hrano, da so jasne evidence o količinah tako v sami trgovini, kot pa tudi pri prevzemniku. Kar naprej, prosim. Pogoje za ta projekt smo osnovali na osnovi kredibilnih partnerjev. Tu so humanitarne organizacije in pa seveda tudi okrilje Ministrstva za kmetijstvo okolje in pa ne nazadnje je bilo tu v to delovno skupino vključena tudi inšpekcija Urada za varno hrano.
Potem, da imamo točno določene pogodbene razmerja s partnerji v projektu, kajti tu smo videli zelo, bom rekla, ključen moment je odgovornost za ravnanje s hrano in sicer še toliko bolj, ker je to hrana pred iztekom roka uporabnosti. Tu je ta moment, da je hrana seveda še popolnoma varna. Delujemo z educiranimi lastnimi zaposlenimi in v te namene se tudi, bom rekla, zahvaljujem Lions klubu, gospe Loreni, ki je neutrudno izobraževala prostovoljce pri vseh partnerjih, kar je seveda ključno za nemoteno vsakodnevno izvajanje projekta. Se pravi, Markator je odgovoren za neoporečno živila do predaje prostovoljcem, potem se ta odgovornost prenese po verigi naprej. Sodelovanje v večjih trgovinah je dejansko obrodilo sadove, v manjših pa zaradi teh zelo majhnih viškov hrane, bom rekla, se ni izpeljalo, saj je ekonomika logistike tukaj precejšna. Pohvalimo se lahko, da smo bili kot prvi trgovec v Sloveniji, ki se je priključil v tej akciji in dejansko bo minilo sedaj januarja 3 leta, odkar smo prve viške v enoti v Celju tudi uspešno oddali. No, kot smo danes že nekajkrat slišali, so viri zavržene hrane statistični podatki raznoliki. Vidimo, da v trgovini nastaja ta manjši del. Seveda obstaja še možnost, da te viške v trgovinah tudi zmanjšamo, kot je bilo pa že danes nekajkrat omenjeno, ali imamo res te podatke pravilne. Zelo sem vesela, bom rekla, odločnosti statističnega urada, kaj je dejansko zavržena hrana in kaj niso to, bom rekla, neki zeleni odpadki. Tukaj, kot je rekel direktor gospod Branko, kakovostni vidik, varnostni vidik pri zelenjavi, v Markatorju se praktično dnevno srečujemo s tem trenjem, da tako rečem, med našimi pridelovalci. Zakonodaja je postavljena na nivoju Evropske unije, to so tržni standardi in temu moramo slediti, čeprav je rukola ogrižena zgolj od bolhača. Ampak to so pravila, katerem moramo v trgovini slediti in seveda tudi vsi ostali v verigi nazaj. Da se osredotočamo samo v trgovini na viške hrane, vidimo, da temu ni tako, delujemo na vseh področjih, to zelo pozdravljamo. In pa kar bi dodala motivacijo za vse deležnike, je oprostitev davka na dodano vrednost za donirano hrano. O tem smo se tudi že kar nekaj časa pogovarjali, ta ideja, bom rekla, skoraj 2 leti, nimam novih informacij, kaj in kako bo na tem področju. Dodala bi še eno prakso iz Markatorja. Ob katastrofalnem požaru lanskega maja smo tudi delovali, bom rekla, zelo v tej smeri, da smo močno zmanjšali ta odpad, ki je nastal v našem največjem skladišču sveže hrane. Tudi bi dala pohvalo Uradu za varno hrano, kajti delali smo z roko v roki transparentno, a ne, in je šlo tudi takrat kar nekaj te hrane za humanitarne organizacije. Kot vidite primer na slikah, ki povedo več kot pa 1000 besed, a ne, v Markatorju imamo vzvode, tudi označujemo izdelke pred iztekom roka uporabnosti, jasno zapišemo datum in tako naprej, tu je tudi zakonodaja. Skratka, ti projekti živijo na lokacijah, letos planiramo širitev še na 3. Ključno, kot sem rekla, so tukaj prostovoljci, ki jim vsa pohvala, da se dnevno odzovejo, so v navezi z našimi sodelavci iz malo prodaje, da ta projekt uspešno teče. Dodala bi pa še eno izkušnjo, katero smo deležni v trgovini. Namreč govorimo o uravnavanju zalog, a ne, pač trgovci v borbi za potrošnika, da se tako izrazim, vedno pogosteje pristopamo, ponujemo potrošnikom različne aktivnosti. No in naj povem, da kakšna bo potrošnja določenega živila v času akcije, je zelo težko napovedati. Seveda se v trgovini oskrbimo z mnogokratniki običajne zaloge, ko živilo ni v akciji.
Zakaj to izpostavljam? Namreč nadzorni organ nas pa zelo, zelo, zelo nadzoruje in tudi kaznuje v primeru, da živilo iz akcije ni več na razpolago v času trajanja akcije. Ne? Mi verjemte, da bi zelo radi imeli živilo do konca napovedane akcije v prodaji, vendar to žal vedno ni mogoče izvesti. Hvala. Hvala lepa tudi vam. Preverjam, ali so z nami predstavniki podjetja Spar? Niso. Hofer? Tudi ne. Mislim pa, da je z nami gospa Eva Pečovnik iz Lidla. Izvolite. Pozdravljeni tudi z moje strani. Jaz sem Eva Pečovnik, odnosi z javnostmi v Lidlu Slovenija. Jaz bom kratka, ker je bilo na to temo že veliko povedanega. Rada bi samo povedala, da v Lidlu Slovenija zelo podpiramo združevanje, sodelovanje in pa seveda zauzemanje za to tematiko in tudi sami že izvajamo nekatere ukrepe na tem področju. Rada bi izpostavila, da mi smo se k temu, temu smo pristopili tudi na osveščevalni ravni. Pri tem bi povedala, da pač imamo projekt z ekošolo, ki ga izvajamo v okviru naše trajnostne pobude Ustvarimo boljši svet in to je projekt Hrana ni za tja en dan. V ta projekt smo povabili več slovenskih vrtcev, osnovnih šol in srednjih šol in jih izobražujemo o tem, kako ravnati z viški hrane, jih tudi spodbujamo k temu, da naredijo analizo in sami predlagajo neke ukrepe, kako se te tematike lotiti, to je kar se tiče te osveščevalne ravni. Sicer pa tudi na ravni podjetja se tega problema lotevamo z optimizacijo logistike, optimizacijo naročanja. Sodelujemo tudi, trudimo se, da sodelujemo tudi z vedno več lokalnimi pridelovalci. Prav tako vse skozi poslušamo naše potrošnike, kaj si želijo na prodajnih policah. Prizadevamo si tudi, da se zgledujemo po naših drugih podjetjih iz drugih držav, naših Lidlih iz drugih držav, ki tudi imajo že nekaj izkušenj na tem področju. Sicer pa je z mano danes tudi kolega, koordinator logistike v našem podjetju, ki bo tudi nekaj več povedal, kako se s tem soočamo na ravni podjetja. Hvala, prosim. Lep pozdrav še z moje strani. Sem Elvis Testen, kot že omenjeno, predstavnik oddelka logistike. Jaz bi želel kolegico dopolniti samo z tega vidika, bi rekel, prioritetno delujemo v smislu tega prvega ukrepa, ki je bil na začetku predstavljen znotraj te hierarhije, to je preprečevanje nastanka odpadne hrane. Kot je že omenila kolegica, smo v prejšnjem letu je bil razvit bila razvita neka programska oprema, ki smo jo že uspešno implementirali v praksi. To pomeni, da se nekako zmanjša tudi človeški faktor, napak pri naročanju. Zadaj so pa uspešno integrirane v ta sistem različne statistične metode, ki samemu prodajalcu olajšajo proces naročanja. Tako da najbrž bomo to v bližnji prihodnosti tudi videli, kakšni so učinki implementacije tega programa. Zdaj, ker se tiče z moje strani mogoče izzivi, ki jih jaz vidim na svojem področju, to je decentralizirano zbiranje teh viškov hrane in potem prevzem tudi strani nekih humanitarnih organizacij oziroma kot na primerju dobri praksi strani Mercatorja, strani nekih njihovih partnerjev. Tukaj si želimo mogoče še veliko postoriti na tem področju. Sigurno so pa odprte nekatere točke z vidika same dokumentacije, časa prevzema, ampak to verjamem, da bomo tudi v fazi odmora mogoče neke te stvari predebatirali in razčistili. Tako da vsekakor stremimo evo, v skupaj, da bi čim manj te v prihodnosti čim manj te odpadne hrane bilo in pa, če bi že bila, da bi šla v prave roke.